Erik. O, Katja. O, Erik. O, Katja. O, Erik, poroka z Bojanom je vse bližje in bližje, ampak odkar sem se zbudila iz kome, imam pomisleke. Pomisleke? Da, pomisleke. Poroko bi preložila za nekaj časa. Ampak, Katja, prelaganje opravil ni dobra ideja. Vse skupaj se lahko sprevrže v kronično zavlačevanje, kar pa lahko vpliva na odnose, kariero in zdravje. Ampak jaz svojega zaročenca Bojana ne ljubim. Jaz ljubim tebe, Erik. O, Katja. Erik, kaj delaš v spalnici moje zaročenke? Poklicala sem ga, da prinese gradbene načrte za najin poročni šotor. Ja, v šotor bom privil kristalni lestenec. Še dobro, da si prišel, Bojan. Nekaj ti moram povedati. Kaj mi moraš povedati, Katja? Pomisleke imam glede najine poroke. Pomisleke? Da, pomisleke. Poroko bi preložila. Preložila? Ampak nalog ni dobro prelagati. To lahko postane slaba navada. To je tipično vedenje prokrastinatorja, ki prelaga manj prijetne naloge na kasnejši termin. Doktor Ifigeni, kaj počnete tukaj? Zdaj živim v sosednji sobi. Bolj praktično je. Veliko hitreje se lahko vmešam v pogovor. Katja, je res, kar pravi doktor Ifigeni. Najina poroka je zate manj prijetna naloga. Da, priznam. Ampak zakaj, Katja? Ker ljubim Erika. Živiš v zmoti, Katja. V resnici jaz ljubim Erika. Ne, Bojan, vi živite v zmoti. V resnici jaz ljubim Erika. Jaz že celo življenje živim v zmoti. V resnici jaz ljubim samega sebe. Kaj pa bi vi najraje preložili na drug dan, teden, mesec? Napišite spodaj.